Ljudmilo Novak podpiram zato, ker ji zaupam, popolnoma ji zaupam, ker je ženska, ki je pokončna, ki ima pravo državljansko držo, ker spoštuje vse ljudi in ima rada domovino in za njo bi bila pripravljena žrtvovati vse, celo sebe. In zato ji zaupam in jo podpiram in jo bom volila.